Bilo je zadnji teden nekih neprespanih noči. Res sem vesel, da je do tega prišlo. Verjel sem in ko smo že na občinskem svetu sprejeli pobudo, da bi šli v postopek za mestno občino, sem rekel, to je pa dobra stvar in takoj, ko me je župan poklical, sem sprejel to zadevo in lejte, ni mi bilo žal. Res sem vesel, da so mi tudi stali ob strani moji kolegi Tomaš Lisec pa Matjaž Han, tudi Srečko Ocvirk, se tudi njemu moram zahvaliti in seveda županu, ker smo to delali res skupaj. No. Je pa bilo veliko moči treba opet, tudi tiste ozadja pa, lejte, ne bom vam povedal, kaj se vse dogajalo. Ampak konc koncev zmagali smo. Imamo mestno občino. Ja, z glasovanjem sem malo presenečen, ampak jaz sem rekel, jaz rabimo samo glas več in to je tisto, ko bo pripeljalo do mestne občine. Ja, zgodovinski dan je to. Zgodovinski dan, lejte, dvakrat sta bila poskusa, takrat sploh niso prišli do parlamenta, tle smo pa z županom prišla in v državni svet, na odbor smo prišla in tudi sem notri, tako da, lejte, jaz sem res veselno, da nam je to ratalo in zdaj bomo še z večjim veseljem lahko delali in dokazali, da, da niso te glasovi o mestni občini zastojni bili dani. Tako kot so bili nekateri kritiki. Kako odgovarjate na argumente, ki so bili proti, pač o razpravi? Ne želim razpravljati. O tem res ne bom govoril.